Kmetijska politika, jaz se bom kar osredotočila na Slovenijo, je zasnovana tako, da je obrnjena proti samooskrbi. In če gremo konkretno kar na številke, pri mesu in pri mleku imamo višek, izvažamo, pri zelenjavi in pri sadju pa je le na borih 27%. Mogoče še nižje. Toliko smo odvisni od uvoza. Zemljo imamo v Sloveniji tako zelo kvalitetno in še neuničeno, da lahko na 2 hektarjih obdelovalnih njiv preživijo celo leto 3-4 članske družine v izobilju, kar se tiče zelenjave in sadja, jagodičevja. Toliko imamo rezerv. In jaz sem zračunala, da lahko v 4 letih dvignemo samo oskrbo na sadju in zelenjavi na 75% v 3 do 4 letih, vkolikor bi bilo povpraševanje pri kmetih tako visoko, da bi se kmetom splačal preusmeriti pridelavo iz živinoreje v sadjarstvo in zelenadarstvo. To je pa zdaj tukaj na nas potrošnikih. Jaz sem govorim zato, ker sem že in bila prej v službi povezana s kmetijstvom in zdaj in že od ranih let spremljam to dogajanje. Zato vam lahko iz lastnih izkušenj povem, da mi lahko dvignemo v 4 letih na 75% samozadostnost pri sadju in zelenjavi. Vso tehnologijo imamo ta trenutek na voljo in če znamo uporabiti še vpliv lune, tudi ne rabimo kaj bistveno trpeti pri okopavanju, kar se tiče plevela. Jaz iz svojih izkušenj vam lahko povem, da je luna pri plevelu izjemno uporabna. In če vi plevete in okopavate od polne lune proti mlaju, zraste 3/4 manj plevela. Iz lastnih izkušenj vam povem, ker jaz sem tako, ne, narejena po liniji najmanjšega odpora, sicer ste prej videli, da ko sem hitra, ne, ampak jaz sem bolj narejena na tisto, ne, kako bi, da ne bi. S čim manj dela, čim več narest. In nikoli ni priden človek prispeval k razvoju, ampak vedno on, ki je bil len, ki je razmišljal, kako s čim manj delati, čim več ustvariti, ker pa začneš razmišljati, kva z luno narediti, koga z mehanizacijo narediti, a ne, kako, kašna semena posaditi, da boš čim manj dela in čim več dobil ven. Tukaj imamo tudi avtohtona semena. Ta avtohtona semena, ki jih uporabljamo, so izjemna. Zakaj? Zato, ker so prilagojena na naše okolje, na naše razmere, na naše podnebje in so gensko nespremenjena. Ta semena se dobi trenutno v amarantu. Amarant je slovenska privat seminarska firma. Ena gospa ima to, a ne? In tukaj imate res tista domača avtohtona semena. Potem tudi EkoCi, to je Irena Rotarjova, ona je tudi zelo angažirana na tem področju. In pa pri starih mamah, danes imamo gospo Irmo tukaj, je prinesla nekaj semen sabo, pride pa mislim, da še ena moja zelo dobra prijateljica, Betka, ona je pa sploh ekspert za te stare avtohtone semena. In velik teh sem jaz uspela razmnožiti sama naprej, tako da so šla ta semena po celi Sloveniji. Od črne čečerike, do rjave čečerike, do koruze in teh zadev. Tako da, lejte, mi imamo ta trenutek izjemen potencial, ker teh starih semen oziroma gojenje rastlin iz teh starih semen ni toliko, bom rekla, zahtevno, sploh ni zahtevno. To posadiš in pustiš, da naredi. Sicer je treba okopavati, da plevel ne zarase,
ampak dobesedno z mehano vložka ogromno dobimo. Potem imamo na voljo tudi ta udomačena semena, to so pa ta semena, ki so prišla iz tujine in so tukaj, ne vem, nekje 30 let že na tem območju in so se toliko prilagodila, da tudi v bistvu so podobna avtohtonim semenom, ne rabimo neke bistvene skrbi za vzgojo, razen to, da posadimo, da plevemo in če je suša, da tudi kaj zalijemo, da napropadajo, a ne, drugač pa res niso zahtevna za vzgojo. Potem imamo še hibride. Jaz se hibridov izogibam ko hudič križa. Zakaj? Zato, ker so izjemno zahtevna za vzgojo. Zdaj, če vam razložim, kako se pride do hibrida. Križa se matično rastlino očeta in matere, recimo dva paradižnika, enega, ki je majčkan pa ful okusen, in enega, ki je velik, se pravi za maso. In če z teh dveh ven potegnemo, se pravi, okus in količino, dobimo hibrid. A ne? In to so pa že bolj zahtevna semena, ki zahtevajo dodatno vzpodbudo pri pridelavi in sicer ponavadi je treba to špricati z insekticidi, s pesticidi in pa z fungicidi, zaradi plesni, zaradi škodljivcev, ker so toliko bolj občutljiva, da jih imajo zelo rade tudi živali, a ne, in plesni. To poznate pri paradajzu. A ne, in pa treba je dodajati tudi gnojila, umetna gnojila, zato da res naredijo, da imajo v bistvu neko ekstremno spodbudo za rast. Potem pa obstajajo še gensko spremenjena semena, ki pa ta trenutek v Sloveniji mislim, da niso prisotna, ker imamo pa mi tako strogo zakonodajo, kar se tega tiče, da je izjemno velik vložek za kmeta, štartni vložek za kmeta in se teh semen ne poslužujejo. Verjeten so tudi zgodbe iz Indije, kjer je ogromno indijskih kmetov naredil samomor, ker jih je Monsanto zavedel s pridelavo, sploh pri bombažu, kako enormni bodo donosi na hektar, v bistvu pa tam zemlja za bombaž ni tako primerna in je ogromno kmetov doživel bankrote, šle so v maloro cele družine, in ogromno kmetov, ne vem koliko milijonov kmetov, je naredil samomor. Toliko o Monsantu in njihovem prispevku k samooskrbi oziroma doprinosu v kmetijstvu. Zdaj, kako si lahko recimo v stanovanjih pomagamo? Sami vemo, da če ti utrgaš svež petršilj, in ga daš v juho, naredi to en poseben okus. In to lahko gojite na mest kaktusov, na mest... Kaktusi morajo biti za vreme. A ste ga videla, ko je hitro, ne? Sam, da so špice. A ste ga videla? A? V glavnem, vsa zelišča... malo heca mora biti, a ne? Za dobro volo. Da nismo tako resni. V glavnem, vsa zelišča lahko gojite na okenskih policah. Tisti, ki ima balkone, lahko naredi v etažah, a ne, iz teh starih palet, pa se lahko goji solata, pa se lahko goji kakšen paradajz. Jaz sem ena moja kolegica, ki je tudi profesorca, ona je cel balkon spremenila v kukrov rastlinjak. In tam noter je bilo pora, solate, paradajzov, paprik, mislim, ki ona to meni kazala, jaz sem sam gledala, sem nekaj, ti zato greš na balkonu? Joj, rekla, jaz tako uživam. A veste, a ne, mrskej se da, pa če je za en mesec, je pa za en mesec. Za ostale mesece bomo pa posvojili kakšnega kmeta. Se nas je ogromen. A dovoliš?